Pozdravljeni v mojem novem videu, danes bom naredil nagradno igro. Navodila nagradne igre so, v opisu boste dobili vprašanje, na katerega boste lahko odgovorili. V odgovore pišite, prosim, v komentarje. Poleg pa napišite, sodelujem. In kar bi še rad povedal je, da zmagovalec nagradne igre, ki ga imel si žrebo, bo prijel shoutout svoj, bo imel na mojem kanalu. In to je za danes vse, če ste uživali v videu, lajkajte, se subscribejte nami in pišite, in nasvidenje. Ja, odlično bo biti človek.